Spoštovani vsi prisotni, pričenjamo proslavo o slovenskem kulturnem prazniku. Življenje, novi začetek na zemlji. Zemlja ti daje moč in zavetje, da postaneš sam svoj človek. 3. decembra 1800 je bilo v Vrbi na Gorenjskem rojeno novo bitje, da obogati naš planet, France Prešeren. Pred njim sta starša Šimen Prešeren in mati Marija Svetina povila 2 hčerki. Prva je bila Jera, naslednje leto Katra. Kot 3. otrok se je rodil leto za njo France. V novem stoletju so na svet prijokali še leta 1803 Jože, Jurij leta 1805, Miha 1808, 1809 je France dobil še sestro z imenom Urša, kot zadnja je leta 1811 prišla v družino Lenka. Ko je bil leta 1805 rojen že 3. sin, si je oče Šimen dejal. Zdaj imam 3 sinove, vseh 3 ne morem imeti doma, tako se bom odločil. Za ribiče grunt bo ostal Jože, Franceta in Jurija pa pošljem šole. Dobrih 7 let mu je in odhaja v svet. Domača, ker hiša mojega stojo oče, debuka žeja me iz tvojega sveta, speljala ne bila golfiva kača. Glejte, nisem si mislil, da bi bil France rajši doma kot drugod. Je dejal Prešerno oče Šimen, ko so mu domači prebrali sinov sonet v Vrbi. Dolgoletna šolarska pot. Ma
Malo prezgodaj sem dala franceta od sebe, je obžalovala mati Mina. A teda je bilo zato že prepozno. Prijatelji prašajo, kam, prašte raje oblak neba, prašajte raje val morja, kadar mogočni gospodar drvi sem ter tje vihar, oblak ne ve in val ne kam, kam ne se me obup ne znam, samo to znam, samo to vem, da pred obličje nje ne smem in deni mesta vrh zemlje, kjer bi pozabil to gorje. Ker ljudje venomer hitimo iz časa v čas, pozabljamo na družino. Pozabljamo na babice in dedke, na njihove pomembne dni, saj so nam zelo mudi. Ko pa se zavemo, kaj imamo, prijazne in ljubeče ljudi, se nam porodi sad sreče, ki cveti neskončne dni. Študiral v bogoslovju ali pa se podal na Dunaj študirati pravo. Izbral je dolgoletni študij prava na Dunajski univerzi. Vztrajal v težkih preizkušnjah, odrinjen od domačega sveta, ki še ni poznal njegove veličine. Prijatelj Matija Čov mu je zvesto in ustvarjalno ostal ob strani. Življenju ničesa, kar bi bilo vedno lepo. Ali res ni mogoče ostati v življenju, tako svetel in čist, kakor so zvezde in nebo? Je nekaj na svetu. V knjigah je takšna lepota. Tam lahko bereš o človeku vsem, kar je od začetka pa do konca lepega in plemenitega. Jaz pa bom zlagal pesmi. Srame je, da smo kranci taki zaspanci. Zato bom zlagal še lepše pesmi, kakor jih imajo Nemci in Lahi. Matija Čov se je poglasno zasmejal, toda ne iz prezira. Zazdelo se mu je, da je morda v bahatih besedah 13-letnega dečka kaj resnice. Thank you.
seveda. Zakaj te zanima, da bi se naučila nekaj novega ali da bi skrivnost povedala naprej? Oboje. Potem pa počakaj. Bil je obupan in spustil je skrivnico. Po 5 minutah razmišljanja je opazil, da je eden od diamantov zažarel. Skrinjico je postavil na najbolj sončev del, na kar so vsi diamanti zažareli in svetloba mu je pokazala smer. Sreča, zdravje, njegova mama je bila zelo srečna in imela je dovolj denarja, da bi zdravila. Bila je ponosna. Po 3 dnevih je ozdravela in sinom sta živela srečno do konca svojih dni. Najpametnejši in čistega srca lahko so skrinico. Te zanima, kaj je v njej? Seveda. Zakaj te zanima, da se naučiš kaj dobrega ali da skrinico poveš na trenutku? Oboje. Potem pa počasaj. Po 5 minutah razmišljanja je opazil, da je eden od diamantov zažaril. Skrinjico je postavil na najbolj sončen del, na kar so si diamanti zažareli in se toba mu je pokazala smer. Sreča, zdravje. Zdravljava je bila zelo srečna in imela je dovolj denarja, da kupi zdravijo. Bila je ponosna manj. Po 3 dneh je bila zdravljena in so sene sta živela srečno do konca soli. Dobre misli za vsak dan in mladi ustvarjalci za sprostitev. Katero knjigo priporočaš? Globoko v našem telesu živi duša. Živa duša je še ni videla, pa vendar vsi vemo, da je tam. Pa ne le to, vemo tudi, kaj je v njej. Zato ne bi bilo napak, ko bi vsaj tu in tam, morda v kakvi tihi noči, ko vse spi, prisluhnili ptici v duši, ki ščepeče globoko, globoko v nas. Spanja je najredkejše ime Mani. Tam samo zbijo in nikoli ne kadijo. Bojijo se svetlobe in svoje lastne sobe. Jedo svoje sanje in bojijo se ptice kanje. Temo imajo radi, ker želijo večno biti mladi. To so zaspanci, ki nosijo 2 spalni srajci. Sanje. Včasih, ko na travi zaspiš in sanje priletiš, kot zvezda blestiš. Živali se pogovarjajo in tebe na prvo mesto postavljajo. Prideš na tekmovanje in dobiš zlato priznanje. Igraš na kitara in jo neseš v omaro. Vsi so hvaležni in zadovoljni, ti si pa spet v šoli. Strah ima včasih velike oči. Mali lisjaček prestrašeno gleda. V gozde je prvič izvohal medveda. Nič mi ni hotel, pa vendar je strašen. Stokal lisjaček docela preplašen. Imel je oči kot solinska kolesa, hude zobe in prečudne ušesa, šape pa take, da ni bi pizmljal 300 lisjakov v prahe pepel. Mama
lisica se mehko nasmiha, sinku trebušček in tačke popiha, stisne se sinko in mirno zaspi, strah ima včasih velike oči. Čutiš, kje je tvoja domovina. Domovina je prostor, kjer doživiš prve avanture. Na zadnje še, prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni naj živi Bog, kar nas dobrih je ljudi. Zahvaljujemo se vam za pozornost.